Tradicija in raznovrstnost programa ter številna presenečenja in nagrade so tudi letos na karneval privabile veliko število mask. Pride blizu 600 otrok, pa prav toliko staršev, okoli 1000 vedno jih tukaj v dvorani. Opazili smo lahko posamezne in družinske maske. Maškare so zamisli za svoje oprave dobile doma, izdelale pa so jih kar same. Tudi naše starše so zdravnika, pa smo pa tlok tudi veliko stvari dobimo, zato smo pa svoje enkrat mislili, da bomo skupne maškar, pa smo zdaj zdravniki. Zato, kakr doma gojimo polže. To je ideja. V pripravo takega karnevala je treba vložiti ogromno dela in truda, za katerega so zaslužni prostovoljci društva. Obiska toliko trgovin, obrtnikov, delavnic, da nam dajo tok in tok nagrad. Vsi nas podpirajo in smo jim zelo hvaležni in veseli, da to lahko pripravimo. Veselje na obrazih otrok pa je še bolj preširno zaradi krofov in številnih nagrad, ki jih prejmejo. Mi smo se odločili, da dajemo za nagrade več nagrad, tako da je lahko srečen en v družini, drug vsi. Zato bodo omojci tudi v prihodnje skrbeli za zabavo in druženje z otroki ter njihovimi starši.